Poglejmo malo okoli sebe. Recimo mogočno drevo, ki stoji trdno v vetru. In potem metulj, ki lahkotno frfota mimo. Na videz sta si popolnoma različna, ampak oba se začneta na čisto istem mikroskopskem nivoju. Danes bomo odprli ta dva temeljna načrta za življenje. Načrt rastlinske in načrt živalske celice. In to nas seveda pripelje do enega tistih res temeljnih vprašanj. Kaj je tista skupna nit, ki povezuje čisto vsa živa bitja? Iz česa smo pravzaprav narejeni? Odgovor je ja, na prvi pogled preprost. Iz celic. Ampak v tej preprostosti se skriva celo vesolje kompleksnosti. In točno v to vesolje se bomo zdaj potopili. Dajmo si te gradnike življenja pogledati res od blizu. Celice, to niso samo neke pasivne kocke, so živi, dihajoči motorji, ki poganjajo vse živo. Vsaka zase je kot neko miniaturno mesto, polno specializiranih oddelkov, ki vsi po vrsti neutrudno delajo, da organizem sploh ostane živ. So temelj, na katerem je zgrajeno popolnoma vse. No, ampak najboljši način, da nekaj razumemo, je, da si to pogledamo sami, kaj ne? Zato si nadenimo virtualne laboratorijske plašče in poglejmo pod mikroskop. Začeli bomo z nečim, kar se najde v skoraj vsaki kuhinji. Torej, pred nami so celice čebule. Poglejte to strukturo. Vse je tako urejeno, skoraj geometrijsko. Celice so pravokotne, zložene ena ob drugo kot popolnoma prilegajoče se opeke v nekem trdnem zidu. Vse kaže na red in stabilnost. Zdaj pa naredimo obrat za 180 stopinj. Zamenjamo preparat in si oglejmo celico, ki je del nas samih. Celico iz notranjosti lica. Kaj mislite? Nas čaka podoben urejen vzorec? In poglejte to. Kakšen kontrast. Namesto urejenega zidu imamo tukaj neke razpršene, zaobljene oblike. Mehke so, nepravilne, vsaka plava zase. To ni zid. To spominja bolj na gnečo na tržnici. Pravzaprav kaos v primerjavi z redom čebule. Ta dva pogleda pod mikroskop nam kar sama od sebe postavljata vprašanje. Zakaj? Zakaj je en gradnik tako trden in urejen, drugi pa mehak in, kaotičen? Odgovor se ne skriva na površju, skriva se v notranjosti, v samem načrtu celice. V redu, čas je, da odpremo pokrov motorja in pogledamo, kaj se dogaja notri. Zdaj bomo razvozlali te načrte in videli, katere komponente so tiste, ki ustvarjajo tako drastične različne rezultate. In tukaj ju imamo, načrta enega zraven drugega. Levo rastlinska celica, desno živalska. Ok, na prvi pogled sta si celo malo podobni, obe imata jedro, membrano, ampak ključ se kot vedno skriva v podrobnostih. Osredotočimo se na 3 komponente, ki jih ima rastlinska celica, živalska pa jih preprosto nima. Prva je celična stena. To je točno tisti zid, ki smo ga videli pri čebuli. Tvrdna zunanja plast, ki deluje kot oklep, daje obliko, strukturo in zaščito. Živalske celice tega oklepa nimajo, zato so pa mehke in prilagodljive, kar jim seveda omogoča gibanje. Druga velika razlika so kloroplasti. To so miniaturne sončne elektrarne, dobesedno. Zajemajo sončno svetlobo in jo pretvarjajo v hrano. To je supermoč rastlin. Same si ustvarjajo energijo. Živali moramo pa energijo poiskati in jo pojesti. Zato našim celicam te elektrarne pač niso potrebne. In tretji ključni del, velika osrednja vakuola. To je v bistvu notranji hidravlični sistem rastline, ogromen rezervoar za vodo, ki, ko je poln, pritiska od znotraj navzven in drži celico napeto kot nek napihnjen balon. Prav ta tlak omogoča, da roža stoji po konci. In ko rastlina oveni, to je točno to, njen notranji rezervoar je postal prazen. Tale preglednica je kot neka primerjava specifikacij 2 različnih modelov avtomobilov. Vidimo, da si delita osnovno opremo, ne? Obe imata membrano, ki deluje kot vratar, citoplazmo kot notranje okolje, jedro kot kontrolni center in mitohondrije kot elektrarne, ki kurijo gorivo. Ampak rastlinska celica ima 3 ekskluzivne nadgradnje. Oklep celične stene, lastno tovarno hrane v kloroplastih in hidravlični sistem vakole. Dobro, zdaj pa poglejmo širšo sliko. Ena sama celica je že neverjetna, ampak prava moč se pokaže, ko se te celice specializirajo in združijo v ekipe, v tkiva. Kako torej te posamezne opeke zgradijo celo hišo?
Recimo pri rastlinah. Nekatere celice se podaljšajo in se povežejo v cevi. In tako ustvarijo dva sistema. Ksilem je kot nek vodovod, ki črpa vodo in minerale od korenin pa vse do najvišjega lista. Floem pa je kot dostavna služba za hrano, ki sladkorje iz listov, kjer so narejeni, razpošilja po celi rastlini. To je res popoln inženiring na celični ravni. Ko potegnemo črto, vidimo, da ne gre zgolj za nekaj drugačnih delov. Ne, gre za dva fundamentalno različna pristopa k življenju, ki sta zapisana v njunem celičnem kodu. Na eni strani imamo torej rastlino, graditelja, trdnjavo. Njena celica je zasnovana za stabilnost, obrambo in samozadostnost. Ustvarja si lastno energijo in stoji na mestu. Na drugi strani pa imamo žival, raziskovalca, lovca. Njena celica je zasnovana za gibanje, za prožnost in za iskanje energije v okolju. Statičnost proti dinamiki. In s tem se naša zgodba nekako zaključi na začetku. Vse, kar vidimo v naravi, od mirujoče sekvoje do galopirajočega geparda, je samo zunanja manifestacija teh notranjih celičnih načrtov. Zato ostaja odprto vprašanje za razmislek, kako te drobne, nevidne razlike v celičnih načrtih na koncu ustvarjajo vso to osupljivo raznolikost življenja na našem planetu.